ko živi s temi, bomo rekli, posledicami, kako ga varujete pred temi posledicami? Fant hodi normalno sedaj v šolo, imam doma epilepsijo, kapljice, ki mu moram dati zjutraj 15 kapljic in zvečer 10. Sedaj hodi malo dol z njimi, vsake 3 mesece bomo skrajšali za 5 kapljic, potem bomo pa dokončni odgovor videli, kaj se bo naredilo, ko mu sploh ne bomo več dal kapljic. Kaj ti jaz menim še sedaj, če mu ne bom dal kapljic, mislim, to je zelo težko, samo mislim, da bo pok umrl. Najbrž je potrebno tudi pri teh majhnih otrocih poskrbeti za čisto posebne ukrepe, s katerimi se da morda to stanje nekoliko omiliti. Rekli ste, da je pač nekako svinec povsod potem, a ne, da ostane. Mi smo obiskali dva vrtca, in sicer vrtec v Mežici in vrtec na Ravnah na Koroškem, kjer sta nam obe ravnateljici povedali, kako v vrtcu, obeh vrtcih skrbijo za to, da je nekako ta osebnost svinca v vsakdanjem življenju malčkov čim manjša. Sedaj si poglejmo prispevek.